Tadej Rems, v soboto ste odigrali tekmo v Zagrebu. Kako je bilo v Zagrebelu? Ja, v tekmo smo šli pač kot pripravljeno tekmo, da vidimo, mislim, da ohranjamo ritem. Prvič polčas pač odločili smo se, da je to pač tekma, ne, ker ne prinaša pika, ampak da vidimo pač na čem smo. In pač končal se je pač tekma 1-1. Mislim, da smo zadovoljni s prikazanjem, ne, in to je to, ne. V zadnjem obdobju trener kar resno računa na vas, v Mariboru ste igrali tudi v prvi enajsterici, verjetno ste zadovoljni? Ja, seveda, ne, ne moreš biti nezadovoljen, če igraš, ampak tako je, moraš vsak trening dokazovati, dati vse od sebe, ne, potem pa trener ponudi priložnost, ko jo probaš najbolj izkoristiti, kolikor se da. In to je to, če je trener zadovoljen, je dober, če ni, pač probaš se truditi naprej na treningih in to je to. Vidimo, kakšno vreme je zunaj, zopet vas je ujel sneg, katerega je bilo letos že zelo veliko. Ja, bil je napovedan pač malo grši vreme, ampak sam tudi nisem pričakoval, da bo zapadlo toliko snega. Ne? Upamo, da bo do tekme v sredo iz Rudarjem vse pripravljen, da se bo lahko tekma odigrala. Kakšen teden nazaj smo že vsi mislili, da je konec končno pomlad. Danes obilica snega, ampak trener verjetno ne bo se vas usmilil in boste morali trenirati. Ne, seveda se tudi sami hočemo trenirati, ampak tudi delavci, mislim, da bo dobro priskrbel umetno travo, tako da bomo lahko normalno izpeljali trening. Tekma v sredo z Rudarjem, sicer je pod vprašajem, ampak vseeno verjetno ste z mislimi povsem potem, kot da tekma bo. Seveda, mi se moramo pripraviti na tekmo, kolikor da bo. Narediti analizo, se pripraviti na igrišču, trenirati do srede, po pa ni na nas, če tekma bo, bo. Bomo probali odigrati po najboljših močeh, pa zmagati, ne. Najlepša hvala, srečno. Hvala.